Spoštovane gledalke in gledalci, pozdravljeni. Moj današnji gost je Vlado Kreslin. Vladek, zdravo. Dobar večer, pozdravljam. Najprej da razčistimo eno stvar, glede na to, da so prijatelja pol stoletja, bo na ti. Ker to bi bilo malo, malo čudaško. Mislim, zanimivo bi bilo, če bi se vikala. Prvo. Ne bi bilo slabo, bojen. Tako, prvi stavek, ki ti ga bom rekel, je, drži pravilo, da tisti, ki odidete, imate Prekmurje veliko raje, kot mi, ki smo ostali tukaj. Vse to logično, znaš. Nostalgija, ne? To je po svoje logično, znaš. Glej, to, to so te... te polemike včasih, ne, pa ste šli v, pa kao, ne, ampak tako si pravo, mislim, če si dule, dale v doma, si jaz vidim, na primer, kak je pesem močna, razmiš, že v Ljubljani je močna, ne, na primer, eno, povem eno prigodo, ne, šla sta car, igralec car, ne, ne, moj sošolec car, starejši car, ne, in prejšnji škof Geza, ne, tak, škof Geza je zdaj tudi Geza. Prejšnji škof Geza, ne? Erniša sta šla z našega koncerta. Bade. To mi je pravo car, ne sedi. Ideva mi po koncerti, v basva bila presunjeni, radniš, ne? V tišini ideva v se oblečeva se, ideva v nišče nikaj ne goči, radniš. Ideva prijeva do Maxi Marketa, pa me tak škof, me tak rukne pa pravi. Ne je fajn, ko smo prekmorca. Taka, pesem, znaš, jaz že po pesmi vidim, da je jako močna in vse to počutenje že v Ljubljani. Kaj šele preko oceana, tam je radneš, ne, da pa tam priješ. Kako so šele oni, ne, mislim, sve, kar se tiste, kar nemaš, tisto pač ceniš, ne, vse to logično, ne. Vladek, Apollo. Apollo je bila Apollo grupa gesti začno. Kdo je bil poleg? Ja, Miki. Miki je bil, Miki je legenda beltinska. Miki vas. Miki Smejov, Miki. Aha. Miki kitara, rdeča kitara, kupljena v Mengeš, to so tako še 16 tisoč so konštale. Pa še dreče je začetki bil, Šipošov. A njiva ste oba imela instrument? Rdeče, jo, rdeča kitara. Bobnov? Ah, pa ne je bilo. Pa kakšne bobne, si nore. Ne, sem imel bobnov. Jaz sem si sposojal prvi veškon bobnarjovo, znaš. Sem si sposojal tisti en bobin, pa sem te tam mlato. Opa, ko nas je povčil, ko je vsake telko prišel, je bil pa zgančan Tonček Bokano, pa sem pravil, kako naj zdaj z bobnan. Ko se se kjeri zlovo? Ti tako mlati po zrake, jaz gledam kako mlati. Tu so činele, tu je to. Mi se tako po zrake mlato radniš, ne. Tako sem bobnal, ne. Ne sem bil bobno zivrzalač. In dobro, te Jože je bil vanek na kitare, Jože z Lipovec, Tratnikov. In, ja, znaš kaj, to je bilo tako, en takši mali radio, dve kitare noter. To so uvečevalci. Jo, radio bi uvečevali. Te je to vsake telko pregorelo, razmiš, se je ves pokalo, ne. In, ampak upažem, ka to... ne bili edini, razmiš, to radio pa to. To čujem, v Beograd je bilo tako, pa v Skopji, pa na Dunaji, pa v Evropi. Ja, itak, to mislim, po celu Evropi bilo tako. Si na radio, pa si ne še male uvečevalce, ne. Ta, to je bila ta kultura takrat, ki je prišla v s tem pojavom tega drugačne muzike, ne, ko ne... Električna muzika. Električna muzika, ki je bilo nekako že malo Elvis, pa to se že malo umikalo, razmiš to, ne, in je... Apollo, in je, Apollo je pa naziv iz Človek na Luni, pa to, ne? Tako, Apollo je bil pa te program letalski, ne, ki je... Cape, takrat je bil še Cape Kennedy, ne bil Cape Kennedy, ali zove pa Cape Kennedy, ne vem. En čas je bil Cape Canaveral, ne vem. No, tam je bil pa Werner von Braun. To je pa bil gospod, ki je v bistvu izumil V2 rakete, s katerimi so Nemci bombardirali London. Ja. In jaz sem znal za njega, Werner von Braun, so vsi so ga hvali, Werner von Braun, fajn človek, sicer je resen, da je tiste rakete spuščal nad London, ne? Ampak je inače pa je moj majster in je korekten človek, sem mislil, da če je on korekten človek, te mi njemi napišemo, ne? In sem jaz fajn, dear Mr. Brown, ne? Ne vem, če mi je pomagal Ostrcov Peter, po mojem, moj profesor v angleščini smo itak ne imeli, za slovenščino je nekaj nadomeščal, ne, svojo mamo. Ampak nekaj sem težje, jaz malo angleščino to, z teh besedil pa to, ne. In sem njemi pisal, če bi nekako bili sponsor, ker mi imamo ime Apollo. Pazi, jaz sem že takrat razmišljal o sponsorstvi, ne. Mislim, pa ne, zdaj nemam nišega sponzora, zdaj ga nemam, razmišljal, takrat sem pa že razmišljal. To je leto 70, ja, sem bil pred časom, ne, razmišljal. Mislim,
Nikaj sem se te preveč ne navčil z te predbivanja spolu. In te bobnarstvo se tudi konča pri Apollo. Ja, bobnarstvo je, da bobnarstvo se konča. Bobnarstvo, ja, bobnarstvo se konča. Bobnarstvo se nadaljuje še v Picunce, na pokaži, kaj znaš. Tam smo pa tekmovali in smo špijali. Long as I remember, rain been coming down. Creedence Clearwater Revival, mislim, da smo špijali ti. In smo ne imeli bobnov. In to ni bil pa en romski ansambel, ne, z Goričko, en ciganski band, ne. Če nam posodijo, posodijo bobne oni. Normalno, zakaj ne. In mi to odšpilamo in žirija je bila pet članov, vsi nam dajo desetke. Deset, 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 kaj si nori, da miš, desetke. In mi prvi zmagamo, na kar je bila buna rada, mi so se pa pritožili. Cigani. So se pritožili. Naši bobni. Seveda, kako lahko vi zmagati, če so naši bobni, rameš. In te je bila žirija velike zagate in je šlo na posvetovanje, ko so eno bravi. In so prišli nazaj in so salomonsko rešenje pravili, imamo dva zmagovalca. Oni in mi. Tak je bilo. Tak se je začela karijera. Ja. X faktor. Ja, samo za čisto resno. To so bili dejansko v špili za tiste, ki so prišli te. Nišče drugi ne znal, kaj ste vi muzikanti. Ker je ne bilo teh sodobnih medijev. Ja, mislim, v Beltinci so nas, znaš, Beltinci so znali, kaj dečki vadijo, potem mi smo špilali, pazi, mi smo imeli tam pomembne nastope v Beltinci. Prvi nastop, 29. novembra, za moj rojstni den, v kino dvorane. Mislim, da smo špijali celo komad Ljubi, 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 vse ljudi, preko slepo ljubljen. Eva Strašena, Eurovizija. Drugi nastop v cerkvi za škofa Držečnika. Pazi, kaj smo špijali. Ah. Za Držečnika. O Marijana, sladka mala v cerkvi. V hrvaščini. Ja, v hrvaščini, kako je original, kako se ne prevali. Ne? Tretji nastop na folklornom festivalu v Beltinci pred Zvezdov. Ne? Te slike imam, to je že ogromno ljudi bilo okolo nas. Mislim, sveda. Kaj ste pa tam špilali? Tam so poteže več. Tam so poteže Creedence, pa... A to je ples? Ne. Ljudje so čisto okoli nas stojijo, na slike vidim. Vse smo, kumaj smo tako, ljudi okoli nas. God, jaz znam, kako je dobro. Vene smo postavili v zvočne tako še male zvočnike, razmišljaj. In mi špilamo si ljudi okoli nas, mislim pač. Ajde, idemo naprej. Ja. Pride je Špirit. Pride je Špirit, ja. A to je en kip bendov. Jaz sem cijel, da sem v gimnaziju odu, ne, sem čutil tam vz garaže, parcele so jih razmišljali, kako dečki že, aj sem prav, garaž. Kak te je dobro ne, špilo. Te je haustor, ne? Ja, haustor, kak te je dobro špilo, kaj je to za eni razmišljali, ne. In te sem enok, znači, te smo še pisali gor po, mislim, te smo še pisali, cijel se verjetno zdaj tudi pišejo, valjda, ne, si kaj napisal na klop, znaš. In te sem jaz napisal na klop. Samo te so lesene klipi, bili pa se vidi, ja. Tudi na to mi zanimaš kaj pisati. Ja, na to ne. Jet Rotal, to je bil band, in te na drugi den, čez dva dni, pa ta se je zamenjal razred, je pa pisalo Blind Fate, ne? In so prav, oj, tu je eden CD, ki pozna Blind Fate, razmiš, pa Jet Rotal moje, ne? In te so gotovo, kaj to bil, meni se zdi Danilo Celec, razmiš, ne? Medičar zdaj. Ja, tako, in te smo se nekako smo se temi ko jaz sem itak z Beltinec bil, razmiš, oni so imeli tudi svoj band, itak, ne? Ampak te sem nekak jaz, ne vem, što me regrutiral, radmiš, to se ne spomnim. Ampak so me regrutirali za pevca, pa za ritem gitarista. Dreči je špil bobne, ne? Dreči je solo kitaro. Aha, čekaj, što pa ti bobnar? Najprej je Miran špilal. Te pa Vidic. Miran, te pa Vidic. Ja. Enče smo Miran bili, te pa Vidic in te smo špijali country, radmiš. Country smo špijali, pa Neil Young, pa takše stvari. In smo imeli nastope v klubi Sobočko, ni v Beltinskom klubu. Ti nisi znal nič igrati in si bil pevec. Pa kitarist, kitaro sem težima znal. Ja, pred tem sem imel pa še disko v soboti z Jadričem malim. Se spomniš Jadriča? Pecujem. Jadrič je imel, s bratom. A mlajši? Mlajši, on je imel lajčev na tist, znači, dve stekli, pa vmes olna te barve. Pa tak, v ritmi je tak, znaš, skos je što v žarek, v ritmi je tak... Kad ti se plošče prišče, pa glupi ja, ste kvasa. Ja, barve so tako tekle, pa in to je bil lajčev, ne. Jaz sem pomil 10 ploš, pa sem vrtil celi večer 10 ploš. Dobro, te v Ljubljani je to grad resnejši projekt. Ja, v Ljubljani. Sem prišel, te sem pa bil nula, znači, si je v začetku začenjal, znaš. V Ljubljani sem bil opet niko ništa, ne. In te smo ven lokal tam odili, Ferent, ne. Ta so me vpelali te Džoreki, pa Kolmaniči, pa te so že odili ta, ne. Starejši, Klanšček, pa te, ta ekipa, Bad Company. Dobro, najprej smo, znaš, so pa nas modili, ki so te bili, znaš to. Tako fajn, že eno leto so ja, eno leto, ja, čakaj. Oni so že bili v Ljubljani, mi so bili še v soboti, ej, to je velika razlika bila. Zdaj ne.
In te, oni so vodili Ferenta, ne, te sem jaz tudi začel Ferenta voditi. Ferent je bil pa takšno resno bohemsko, hipijsko središče, Radmiš, ne. Tam so razni hipi vodili, potovali v Indije, to ono s gitarami in te sem morsi šterje pri meni prespal v kodenskom kolegi in pa sem tam se kaj navčil, pa to, znaš. In tam me te eno, kaj ti pitao, kaj ti, jaz sem skozi spevil, pa bobnal, pa ne, skozi sem utrujal, Radmiš, ne. Kaj ti bi prej spevil v ensemblu? Ja, bi, ne. In sem že drugi den bil pre enom bendi Zodiak, ne, te, pač te pa naprej, ne. Do Martina Krpana? Ja, do vojske, naš, vojske ja. So bili prekletnice, veš kak je to, ne. Tam sem imel te Horizont, s Horizontom smo bili že vreden band, smo že snemali pa to. S Horizontom sem te smo tam nekaj razpadnuli, sem šel še kaj avantura, te pa 80 leta, 80 letnice, 80 pa vojska, ne. En den pred odhodom vojsko danes končnih sanj, slovenska opevka. Zmagal na slovenski opevki. Zmagal, okej. Okay, senzacija pravzaprav. Ja, popolna senzacija z več razlogov. Več razlogov prvi zato, ker sem jaz ne, takrat ne imel nič odnosa do slovenske opevke. Saj, če ga še zdaj glih nemam, če sem čisto pošteni. Sam danes končni sanj je štrljel. Čudoviti komad, čudoviti komad. Nisi ti avtor? Ne, ne, jaz sem pevec. Niti teksta, niti... Ne, kje ima, tako še lepi komad. Z dobu komad, ne? Prav, genijalen. Ti, jaz sem pač, mi smo to ven z eno ekipo te komad posneli. Aleš Strajner, kitaro, on je napravo velika vrh besedilo. In je te komad mesec, dva, tri, pol leta ga ni, da ne je bilo. Te sem pa nekaj te dečke pitao, deče, gdje pa te komad, pa dober komad, kako ga ne ga naradi. Prijavili so ga na slovensko pevko. Smo bilo, kako šlo slovensko pevko, pa ne, ne, na slovensko pevko, ne me zabavati, mi smo rok bili. Zdaj, trdi roke. Smo začel slovensko pevko, jaz slovensko pevko ne bom šel. In te je bil škandal, kako ne bom šel, pa te so me si prepričevali, kako ne bom šel, pa kako ne bom šel, pa kak si nore, pa te so rekel, ne bom šel. To je bilo v Tivoli? Ne, v Cankarjevem domu. Cankarjevem? Ne bom šel. Potem sem vojsko še imel za vojsko, sem prav, kaj me briga, mislim, nisem nas pevel, pa sem že itak bil razočaran, ker sem imel Ulkus Bulbus Duodenis Chronicus, 12-nik Radmiš, in me je bolelo vsaki den, kad sem mojral, in sem mislil, ko manj izvide takšne kjubka, zdaj ne šel v vojsko, ker so pač ne išli takrat, ne. Naprimer, Petr Leje se je hvalil, da on za posledicami ozdravljenega Ulkusa ni šel, ne. Ko ga ne več imel, pa je ne išel, Radmiš. Cel čas razlagal, ja. Ko imel raka po njih. Ja. Da, to ne vem. Idemo dalje. In jaz prijem v Belgijem, sem regrotacijo s tistim izvidi, razmiš, ne? In oficir da rokov gor pravi. Alof. Je ti misli... Ne, to so bili taj. A ja, njihovi. Je ti misliš da ne ideš, jel? Boga mi, ideš! A neće tebi biti teško, ti ćeš malo tamo svirat od MLA. Ja. To je... Sam mi dol spadnu, razmiš, ne? Ampak sam mislio, če da mene je vojske bolelo, toko me zajboli, te jaz pregriznem pušku, pa sam čez tri di doma. Na kar me vojske ne je bolelo, to je problem, Radmiš. Ne sem pa se znal tako lagati fejs, ne. Nekaj sem glumil, ampak ne sem mogel se zlagati tako fejs. In te sem se to obil že razočaral, in te mi še vmes prije slovenska pevka, ne. In te mi je moja deklina takrat pravila, pa kaj te briga, idi pa jih premaga z njihovim orožjem. In te je pa škandal bil, ker sem jaz to bil en den pred vojsko in jaz sem že takrat se poslavljal dva, tri dni in sem mi preci okoli pili dečki, ne. In da sem jaz, tik prej grem na odr, sem jaz bil preci nesposoben za na odr priti, Radmiš, ne. Kaj na popevki? Ja. A bogi si bil? Ja, zelo bogi, ne. Ampak sem šel vseeno gor, nekako so me porinuli. Iskrenost. Ja, porinuli. In sem dejansko zaspeval, ampak te Adamiči, te so bili vsi zgroženi, ne. Zato jaz, ne, kako lahko s takšnim odnosom slovenskega opevka, da je to sramota, ne. Je pa res, da je bila žirija mednarodna. Angleži so bili noter, Irci, Nemci, Italijani. V dveh jezikih se je izvajalo. Ja. Jaz sem bil še enega. Alternacija, ja. Labe Sifre je bil en Američan, iz Jamajka. In ker je bila tuja žirija, meni to ne zamerilo, če sem jaz. Mislim, naši meni nagrade nikad ne bi dali, me razliš, ne. Tu je finta, ne. Tu je catch, ne. Tako sem dobil prvo nagrade, na drugi den tako je vojsko, ne. No in po vojski pa znaš, kak smo mu takrat. Tako smo imeli življenje do vojske, pa življenje po vojske. Tako sem ne življenje odvijalo, ne. Šel si študirati ekonomijo. Najprej. Verjetno mamina želja, očev na svet. Ja, moja. Očev na svet. Ja, celo moja. Kaj bi potoval. Ja, seveda, to me ne zanimljamo. Zunanja trgovina, ja. To me zanimljamo, ja. In če bi bil vztrajen, bi zdaj bil ali župan Ljubljane, ali rektor univerze, minister za finance. Ne bi to jaz mogel biti. To sta Mramor pa Janko, vi ste bila sošolce. To so moje sošolce. Sam jaz to ne bi mogel biti, naš. To je problem. Jaz sem se da nikako dobro ne počutil, Radmiš. Med tistimi številkami in pa med tem folkom, naš. Ti se, naš, ti se... To je čist drugi folk, ne. In
Si šel na FSPM? Ne, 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 na, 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 na filozofsko. Najbolje, gledat si šel eno. Šel sem malo koli gledat. To je še filozofsko. In to si končal. To sem končal, ja. Predmet? Angleščina, nemščina. Angleščina, nemščina. In kot tako so ga te zemlje v službo na RTV? Ne, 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 jaz sem bil učitelj. Gdje? Ja, jaz sem učil, jaz sem po osnovni šole. Jaz sem učil na mnogih, na štirih, petih osnovnih šolah, po Ljubljani. Ja? Ja, ja, ja. Mislim, te sem pač ne dobil več za nemščino je imela samo ena šola, sostro. Angleščina je bilo pa pulo učiteljev, Radmeš. Poleg tega sem ne bil v partiji, pa to, pa sem zmeraj dobil samo za eno leto, Radmeš, ne. Tako sem vsako leto tresti prošen, Radmeš, ko sem te dobil, ne. In te na konci sem učil pa deco podaljšeno bivanje. To pa najbolj še bilo, znaš, drugi razred. Ste popevali. Genialno je. Ja, so imeli svoje himne, svoje alternativni program, noro, mislim, to sem pa. Še zdaj srečen. Zdaj sem glih, z malo sem šel na tržnico za Dinov, v soboto. Pa sem prav, glej tega, kjerga. Sem prav, glej toga, kaj vdavle šalatve tam pa krumple. Moj učenec. Ja, moj učenec. Ta je tvoj učenec, rekel je moj učenec. Ja, koliko je pa star? Ja, ne vem, star je zdaj že. 50 let. 45. Idemo mimo, o tovariš, on mene, o tovariš, različ, ne. To mega lepšo, da srečaš učenca svojega, to je genialno. Dobro, ajde, da se malo organizirava. Črna imena, bi govoril, imaš dupla imena. Ja, ja, Črna, ja. Črna Marija. Črna Katarina, Ajdina Marija. Ja, pa naj, vid. Naj, vid. Ja. Vid, zato ker sta se poročila z Evo. Prvi, ja. Stremljam v crkvi svetega Vida, na Bukovničkem jezeri. Tam na vodi, gdje je smej pravo, kam mora iti takam spregledno in te sem se tam mujval in se to. In tak, to. Stanko Zverov je bil župnik, ne? Ne. Kaba? Ne je bil Stanko Zverov. Ne, bil je noč, Beltinski. Meni a Beltinski je bil? Sveda, ja. Mi smo se poznali prilega. Pozijan? Ne, pa zdaj. A jo, te! Benković, Luj. Benković, a to je še, tako kesno je to bilo? Ja, veš kaj. Tako dugo je on že te. Tu so pa zgodbe druge, ne, to so bile. Mi smo obnavljali tisti mlin Copekov. In je Eva, moja žena, takrat, ona je ustomila prvo, to se prav ponosa na nju. Stara bilo 18-19, je ustomila prvo društvo za prostovoljno delo v Sloveniji. Radmiš, so pomagali invalidom. Še zdaj se s tem bavi, na nek način. Je, ona sigurno ima te mehke teme, neke, skoč se s tem ukvarjala, ampak takrat je pa vojna je takrat bila, te izbeglice, vse to, da mi še tem se ukvarjala in smo obnavljali tam te mlin smejom, smo kupali in je te ona pripeljala ekipo, ko so tam en teren kupali, smo mogli struju napraviti že enkrat, znaš, svi te prostovoljci, mladina, ne, iz celega sveta. In smo imeli enega Bosanca tudi, ki je bil Srebrenica, rad mi šta je imel katastrofo doma in je tu sramak bil in te svega imel zajedno, svega malo, na Škotskom živi, njegov brat je preplaval Piranski zaliv, pa tako še težke drame. In meni smeji pravi, ti en moj pajdaš, v soboto, da smo upravili se, en moj pajdaš ima veliko mešo. Ja, a to je Luis Benković? Ja. Kad idemo malo tam tako, kad je malo čestitamo, pa malo kaj spijemo, se vrej, nam šli pa gledaj, kako ekipa, pa to, kamo tam delo. Ne idemo, in te smo šli. Prijemo mi v Župnišče. Prijemo mi v Bogojino, gdje je šotor, razmiš, tam 500 ljudi, razmiš, ne. In jaz nekaj moja zašpilanje, te mi pravimo, dečki, en od nas bi zdaj fajn bilo, kaj njimi čestita, ne? Župniki, ne? In prije mali Damirček, Bosanec, gor na odr na megafon in pravi, da želi v imenu vseh nas, ki smo prišli, ne, našemu župniku, veselo, srečno življenje, njemi, njegovi familiji in njegovi ženi. Tako smo se temi v bistvu spajdašili z Benkovićem in te on mi se je krstil svoj deco potom. Mm-hmm. Pa, zdajka malo preskočiva, ker bo predolgo, da nam to vse pretrajalo, smo se zaletela. Ena stvar je, kar vidi človek, ko gleda tvojo biografijo, tvoje spomine, pravzaprav si solo pevec, ampak nikdar nisi delal sam. Ti imaš zmeraj ljudi, s katerimi se srečuješ, rad se srečuješ z ljudmi, rad spoznavaš ljudi, mnogi so zdaj že umrli, legende, ki si jih nekoč občudoval, potem si tudi pel z njimi in tak naprej. Ampak enostavno so Kemal Monteno, Arsen Dedić, en kup res velikih ljudi. Ja. Dejansko človek rabi človeka.
Veš kaj, mislim si, da je verjetno, zakaj so te ljudje uspeli, ne? Kaj to pomeni uspeli, mislim. Uspeh za mene pomeni to, da imaš šansu nastopati, ne? Da nekdo pride na tvoj nastop, ne? Zato, ker so ne bili samo dobri glasbeni, ko se dobro prespevle, ne? Dobro spevle, ali pa dobro špilo, ali dobro, mislim, ali pa dobro ne vem, kaj dela, ne? To je v tem smislu, da ti na odru stojiš in pridejo ljudje k tebi, to verjetno mogoče ne zadosta, me radiš, ne? In verjetno sem se jaz rad s temi vsemi ljudi družil, kot s Miško Baranjem, pa s kot Cipri, radiš. Zato, ker so to ne bili samo dobri glasbeniki, ampak tudi dobri ljudje, radiš. In publika, zdaj ta, ki so pod odrom, verjetno... To začuti. Verjetno, ne mogoče takoj, znaš kak pravijo, ne? Ti lejko na fintu vržeš vse ljudi malo časa, pa malo ljudi za dolgo časa, ne? Ne mreš pa ti na fintu metati vse ljudi dolgo časa, ne? Tako publika čez čas začuti, što je eht, kak se pravi, kad sem glik njes nekaj pravo, kak pomeni eht, pa smo mi čeli prevesti v pravi. Eht, da je verodostojen, da je autentičen, da je to resen on, kar on tam goči, radmiš, kad ne glumi, ne? In ti ljudi, ki si jih naštel, so bili sami takši, ne? Zato sem se jaz raz njim izdružil. Ja. Dosti so ti dali, dosti so ti zeli od tebe. Ja. Mnogi so peli tudi tvoje stvari. Ja, ja. Tak, ki si bil ponosen, ne? Ja, seveda, itak, normalno, znaš. Svaka proredba je ponos, ne? Pa, mislim, itak smo se po muzičkoj plati našli, ne? Te pa še po človeškoj, ne? Bil si pravi roker, kar tudi pomeri, da si bil uporniški. Tudi teksti so zmeraj bili angažirani. Potem si pa iskal način, kako bi delal pesmi, ki bi bile samo pesmi, brez ja. Neke konotacije. Ja, ja, to se ni... To je težko najti, ne? Ja, ja, to je mogoče še teže, radmiš, ne? Najka sem, da sem prekrpane v 80, ne, sem sijar, ko sem napisal kakšen tekst, sem sijar, pa spet ima nekšo temo, radmiš, spet ima nekaj, ali ovce naslov, ali na celo mi prežgali dan, te da je bilo roška, te je vse bilo v roški, vse je bilo v ton, radmiš, ne? To ni političen song, sem pa daj, ga bi jaz napisal eno, kar ne bi imela te teme, kar bi samo bila lepa, radmiš, ne? Tvoje jutro mogoče, ne, znaš? Ali pa na mesto, koga roža cveti, ne? Se dobro počutim, ko sem stano, ko sem živ. Ja, ko sem živ in te sem gotovo, da v bistvu... Ne, znaš, jaz mislim, da, kot je Zanč Bregović ne razjavo, ne? Vsak človek mora poskušati spremeniti svet na boljše, svojim vsakšnjim dejanjem. To je dejstvo, ne? Tako tudi umetnik, ne? Ampak po drugi strani sem pa te gotovo, da čim bolje si vseben, tako bolje si splošen, radniš, ne? Glej, na mesto ko rožo cveti je nastala tako, da smo mi z očjem stala na eno pogrebi, radniš. Od zastojiva, od tam se dogaja, jokanje, to ovo, ne. In tu pa v Brtinca je mimo pa ena poroka, radniš, gostivanje. Pantliki se ovo, radniš, ne. I moj oče me drug ne pravi, glej. En vljuknju, en pa vljuknju, ne. Čem pravite, na mesto ko rožo cveti, goči pa v ton. Če je, da je smerjen, a da trava nad mojo zemljo premogla kak cvet, se pravi, da je hodil što grablat pa polevat tiste rože gor na grobi, kada je lejko čebela prišla pomet, ne? Sem kaj pisto. Ja, ja, sem kaj pisto, ne? In to je pa, to imamo pa vsi, radmiš, ne? To se nas pa vseh dotekne, ne? Tako, čim bolje si v sebe, bolje se... Zdaj dejansko ti tudi dokazuješ, da pravzaprav jezik, v katerem nastaja muzika, če je ta muzika iskrena pa dobra, ni pomemben. Ti si ljudem, ki te niso niti besede razumeli, pev, pa so, pa ja, so ja, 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 noreli s tabo. Ja, se, mislim, zdaj, znaš kaj je to, ne, to... To vede, to enkrat Arsen razlagal, ne, je razlagal, kaj je zdaj pomembno, radmiš, ne, kont autori, ne, sveda besedilo mora biti, glasba mora biti, zaspevati, ampak... V njegovom glasi mora biti, pa to, ko sem pripravil, verodostojnost, kaj njimi vrbleš, ne. Kaj njim vrleš in fja, muzika če je takša, da te prevzeme. Mislim, to je njega merila za naš muziko, da ti ide, tako ljudi pravijo, ne. Sem sanč nekaj čuk, dlaka so mi šle gor, ne. Če ti dlaka ide gor, te je okej, okay, ne. To je to. Muzik, gučati v muziki je nešče pravo tako plesati v arhitekturi, radmiš, ne. To se ne da, ne. Ucenjevati, ja, za koj. Zato pravzaprav nočeš razlagati svojih pesmi. Težko. Ker jih upropastiš, ti si hip. Seveda, kako razložiš, mislim, jaz sem to videl, ti pa vidiš ovo, ne, ampak če vsake svoje vidi. Se tako, znaš, zdaj sem gledal malo hodil na te festival, dva filma sem videl, kaj za lift pa to. In zdaj so moderni filmi z odpretimi koncami, radimiš, ne.
Kaj se pa, ne vem, ko sta se oženila, ali sta se ne, rabiš, ne. In so odprejte konce. In režiser je razlagal, ko se vsak svoj... Ti si sam napravi konec, ne? Kaj se svoj znebravi, rabiš, ne. Vlado, rekel sem ti, to je zdaj tisti trenutek, ko mava pauza. A, malo že, dobro, dobro. Kot pogled in nasmeh, kot čoln in bled, kot ti in jaz, kot čebela in cvet, kot barva in čopič, kot kumarice in nosečnost, kot mama in oče, kot dete in nespečnost, kot grom in strela, kot vrtnica in trnje, kot on in off, kot kruh in zrnje, kot orehi in potica, kot svoboda in ptica. Za skupaj nekatere so stvari, kot Radenska in Srca tri. Lovenjak v dvor v Polani pri Murski Soboti nadaljuje tradicijo nekdanje gostilne Lovenjak. Okolica je prava zelena oaza, ki gostom ponuja mir, počitek, spustitev, pa tudi rekreacijo. Urejeno imajo oboro z živalmi, ki so za goste prava popestritev in veselje za najmlajše. Sredi te oaze stoji domačija v starem prekmurskem stilu urejena apartma, poleg pa je hiška z džakuzijem in savno. Tu je še prostor za kampiranje. V tem kompleksu stoji tudi hotel Štrk s 24 sodobno opremljenimi sobami. Goste hotela lahko koristijo bazen in savne, gostilna pa goste razvaja z vrhunskimi jedmi, od ribjih jedi do prekmurskih specialitet, pripravijo ajdovo zlevanko, juhe, dedove zrezki, ajdovo kašo z jurčki pa še mnogo drugega. Vabijo vas na obisk in topel sprejem. Kmečka salama. Piščančje prsi. Grajska salama. Za najboljše si je vredno vzeti čas. Ave nareski. Sobota Info. Za vas raziskujemo, odkrivamo in razkrivamo aktualno dogajanje. Vsak dan nas obišče več kot 22 tisoč bralcev. Vsak mesec zabeležimo 1,5 milijona klikov. Ob izrednih dogodkih smo najbolj ažuren, hiter in odziven medij, ter tako prva izbira javnosti. Pomurke in Pomurci aktivno so ustvarjajo vsebine koledarja dogodkov, ponudbo malic in malih oglasov. Sobota Info je med najbolj branimi spletnimi mediji v Sloveniji. Že 17 let prvi v Pomurju. Sobota Info. Priključite si do 142 evrov prihranka. Vsi naročniki paketov Modri in Trio povežite storitve vašega doma s priključitvijo elektrike in prihranite. Za naročilo nas pokličite ali obiščite. Telekom Slovenije. Pepe. A s pančem pr letu? Ajde, dajmo malo razpakirat, op, op, op. Vaje, a spet goske čakal? Dej, sprosti se, no. Pepe, Ilka. Prihaja. Sport, ponosni partner slovenskih športnih junakov. Vlado Kreslin, pravzaprav se o vsem pogovarjava več kot o glasbi. Rekla sva, Krpani so šli na razen, ti jih tudi nikdar ne misliš več
obnoviti. Če gledaš, zdaj male, radmeš, male bogove imaš, ja. Pa ti temu praviš Beltinška banda, čeprav so to Marko banda. To je Marko banda, to so, so učenci Beltinške to, banda. Ja, to ja. Je Andi, ja. Andi, ki ga je Miška narobe, narobe včil cimbale špilati, ja, Drigon Duri, ali kako je to bilo? Ne, to so furban, mislim. Ne, ne bi mogel ga nadomestiti. Ne, ja, ne vem, jaz opet ne bi povedal. Boštjan Rosov, pa ja. Samo Budna. Pa Samek, ja. Pa ja, potem pa je Miro Tomasini, ki je... Dobro, Viktor je... A harmonika, ne? Ja, harmonika, ne. Pa Miro Tomasini, ki pa je od Krpanov ostal in je... On je pa zdaj že dve leti ne špila. Ne špila? Ne, imamo za enega Mateja Sušnika, enega mladega. Ko pa je z Mirom Robe? V pokoju se je. A jo, on je starejši od meni, dve, tri leta. Ah. Seveda. To se pomogo. Dobro. Daj vam malo... Kako ste potovali z Marko bando? Ah, z Beltinsko bando. Yes. Janči pa Joško Kociper pa... pa, yeah. pa da smo šli v Francijo. Pa Miško Baranje. Eno, da smo šli prvič v Francijo. Smo dvakrat šli mesedi. Se mi pelamo ti in jaz gledam. Čorne krove, sem prvič življenje videl. So prav, dečki, čorne krove. Ti oni. Čorne krove! In Miško takoj začel, znaš. On takoj zafrkaval, ne? Jožek, ja, Jožek. Ti nemajo mleka, ti imajo kakov. Skovo daš, skovo se le daš. Da smo šli, da smo, da smo pa šli iz Francije, ali pa iz... Ali smo šli z... Z Brusel, nema veze. V daleč, ne, drugi je bilo res ono, wow, wow, vse je avion pa to. Te prijemo, mi se pelame ta skovo srakiče. Pazi to, ta je pa... Resna. Pravi meni. Janček, Vlado, samo nikaj ne mogučili, kje smo bili. Vemo, ko smo špilali v Domžalaj. Zakoj nerodno njem je bilo, ko tako daleč je bil? Ne, kot, ne, se leko misliš. Pač, rajši so se ne izpostavljali, ne. Tako moja mama, ne. Kaj krat so nazvali, naslovnica nedeljskega, po ovoga, po naslovnica ta, po naslovnica... Mama ni. Mama, ne. Oče ja, mama ni. Oče, ja, moja pa ne je pravilo, znaš, kad ti ideš v Ljubljano, tebi je vseeno, nam pa ne, ne enostavno s tom slavom živeti. Kado ljudje pravi. Ja, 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 seveda. Zdaj, ko si rekel o potovanjih, kak je bil mali Černi? To je pa... V Toronto si ga našel. Ta je bila pa, to je bila pa težka zgodba. Jaz sem v Toronto imel, tam sem mu nekšel turnejcu malo, in v Toronto mene predstavljajo enega od John Doma, pa sem že čul za njega. Ki mi je v bistvu nul skolmenič mi za njega pravo. Da je on naš kulturni ataše. In sem pravo, oh, John, sem že čul za tebe. Ja, yeah, fajn. In sem imel spajdaši v Radmiš, ne. In po nastopi, on še meni predstavi staršu, no sta bila tam ali ne, jaz sem v mojem sta bila. In idemo k njim domov za mi. Zdaj moramo i k njim domov, ačka, si me, na svakoga, si te domov pelejo, naš, ne. Zdaj boš pa tu i pri nas, ne, dva dni ne ideš nikad, ne. Ti i mi tam, fajn, prijedi doma. Vinče, kad točimo, to je pot tu, to je pot tu, to je ono, fajn, zajtra ob dve, radmiš. Ješ, nekšu gitaru vezemem, pa malo, pa vence, pa nekaj, pa, pa suza, kane, pa to nekaj do ne. John doma, pa oča, pa mama, ne. In te meni pravi njegov oča, ne. Je, veš, Vlado, ne. Jaz sem bil v Beltinci vojanec. Ono, gdje ste pa bili? Pri Černi, sem bil Schneider. Najprej je razložil, kako je pobegnil prek, pa kot noro, pa jak, to pa zgodbe. To so bile pa hude zgodbe. Vsi so mi razlagali, kako so prek bežali pa to. Najnežje se je šlo prek granice v Avstrijo, 56. leta, da so vsi tisti tanki bili, kaj je ruska invazija bila, in bilo tako jugoslovanski tankov, kaj je tako bubnela zemlja, kaj si komod prek pobegnil, kaj so te neči ili čuvaj. Noro. Najprej sem bil vojenec tam. Gdje ste pa bili pri Černi? Pri Černi ste bili vojenec, 4. leta. Ja, tam do 62. 63. Se pravi, vi ste bili 59. 60. leta, ste bili biten vojenec. Ko ste vi mali Černi? On pa meni. Ko si ti ov mali dečko, ko si mi sedel od spode pod šivalno v mašino, razmeš, pa si mi zval mali Černi, se pravi, jesam ti. Tak si ga najviš. Ja. Dosti je takih zgodb, wow. Ki so se ti dogajali, ljudi, ki si jih poznaval.
tu je imel brata v Soboti, nekaj imel gostilno tukaj. Amerikanec smo mu rekli, ker je sem iz Amerike prišel. Čez dve leti, tretje, ki sem pa bil tam, uh-huh. sem pa toga brata tam srečal, tu sem ga ne. Je prav, znači, ko sem jaz prej, Martin, Amerikanec. Ja, ja, ja. Lahko, sem te ne prej ne poznal, znači. Uh-huh. Tam sem ga spoznal. Dobro, zdaj pa se spet vrniva v Slovenijo. Pri teh letih, ko si, so začeli, so posneli film o tebi. To je že tik pred penzijo, zgleda. To je slab znak, ne? Slab znak, ja. Pravzaprav to, kar se mi da pogovarjava, pa muzika zraven je vse filmo. Pa še kaj več. Ja, kaj naj ti rečem, posneto je, posnel je 120 vrv, film je pa vrvo pol, znaš. Ja, tako je, zdaj, ja. Večina ne, jaz. Miran Zupanič je druge stvari notam dal. Miran Zupanič je autor, ampak on je poudaril, da sta pravzaprav so avtorja. Da si zelo zavzeto in dobro sodeloval. Ne, sam, sveda sam, znaš, mislim. Samo vsake oči imajo svojo rad, mislim. Vsake, jaz bi druge stvari delal noter, pa on druge. To je njegov film, ne moj, mislim. Ampak zanimivo je, da dokumentarni film je to, uro pa pol, ampak on bo šel zdaj v kinematografe. Celo uro 50. Na tvoj rojstni dan, 65. Ja. Rojstni ja. Dan, gre film v kinematografe. V Soboti boste imeli premiero naslednji dan. Naslednji ja. Kaj pomeni premijera? Pridete ustvarjalci? Jo, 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 seveda, prijemo. Uh-huh. Prijemo. Najprej smo vsi tam v 29. Morali sni den, te sem povabil pojdaše, te pridajo dečki, seveda, tada muzika, godla, itak, tako je že na lifost. Uh-huh. In na drugi den pojdemo v Maribor in v Soboto. No in zdaj tisto vprašanje, kot te mnogi vprašajo, zaradi let, glede tvoja generacija več ali manj se že upokojila, kdaj boš šel ti v penzijo? Veš, kaj zdaj, če bi jaz to računal, pa je, ne, bi mogel zdaj eno kiti, kaj, ne, dovolj teh let, ne. Ja, ja, ja. Samo kak da zdaj, rad mi, zdaj si predstavljaš, kaj bi Janči, pa Miška, pa Jožek šli v pokoj, kak bi to, vtič, kak bi to zdaj, kak vtič, ne. Nekaj zdaj, vtič enja bo pejevati. Kak da vtič enja, ne. Uh-huh. Tak, znaš, mislim, to je, kak naj rečem, to je ne zdaj točno klasičen poklic, mislim. Dostikrat so te spraševali, ko so bila pri tej baltinski bandi. Ti si njih dvignu ali si jih izkoristil? Ja, to je kaj naj rečen. To je mogli njih pitati, razmiš, ne? Ja, ne vem, oni so pač, ja. Oni so muzikanti in ko si prišel ti, mlajši človek, ja. Roker, najbolj so uživali v teh pravih rokerskih angliških. Veš, kaj, oni bi šli za mene v pekel, za mene, ne, to je neverjetno, to sem še jaz življenje ne videl, kad bi me tako, nešče tako spoštoval, kad bi me tako ratmel. Nenka se enok se je Miška zavrkaval, kad sem prinesel, imel sem tisti prstan, smrtno v glavov, metalski, znaš, te rokerski, smrtno v glavov, pa sem Jožek nosil te prstan, te njeme ga nešče zel, radmiš, ne. Čez, ne vem, dva tjedna. Ampak to so bili dečki si 80 let stari. Ja, to itak, not, ne. Te pa Mička pravi, ja, prstana nemate več. Ja, nema. Zdaj je vlada pravo, ko mogli si ring nemeti. Jože pravo, če je vlada pravo, te imeli. Znaš. In da sem prišel na konci, da sem prišel k Jožeki, da je tam doma počival, radmiš, ne. Mislim, da je bistvo že bil na smrtne postelji. Te sem nekše slave volije bil, pa me pravo vlado. Vej, ti se nikaj ne sekere. Jaz znam, kad ti nemaš časa. Vej, jaz vsaki den molim za tebi. Obstavljaš? Maš pesmi. Ti si član društva slovenskih književnikov. Ja. Mnogi so takrat... Ti kaj preštin? Takrat, ja, se ravno to sem hotel. Takrat so mnogi rekli, kako zvaj, muzičar, glasbenik, to. Samo poezija je tudi univerzalna, ne? Ja, škaj... Bob Dylan je dobil Nobelovo nagrado. Ja, seveda ne. Zaslužen? Ja, hvala Bogu. Itak. Hvala Bogu. Kaj ne preštim, kako ja, še ne kratko? Ne vem, ti znaš. Kako še kratko? Sem bolj šipki. Evo, lej, da je Miška mrel. Te so bili tam na pogrebi in je... Škof je bil tam in predvsem dolgo trajalo se vkip. Naslov je prvo verestivanje. Veš, sem že mislil, ko bi se pred grobom dol legel. Je bila ena črnih šal na mojem prvem bandinem pogrebu. Miško je pospremil sam škof. Ogromno ljudi ter časti, trajalo je skoraj 3 ure. Nekaj časa sem nosil stol za Jožekom, ki so ga bolele noge.
Veš, sem že mislil, ko bi se pred grobom dol legel, je dejal potem 88-letni Jožek, ko smo se peljali na verestivanje, sedeč poleg praznega miškinega sedeža. Samo tebi menino te prekopicnuli. Takše črne šale so bile skozi, črne šale skozi. Oče, mama, banda, Marica, Lela, to so inventar na tvojih koncertih. Domačini iz Beltinec, eni sorodniki, eni prijatelji. Veš kaj, jaz po koncerti, naprimer, dobro, zdaj, ljudje običajno vodijo v Cankra, ne. Te prijem ponovadi v med publiko in te srečam tam marsikoga, ne, iz Sobote, iz Beltinec, iz Lendave, iz Čerencove. Kaj koli zdaj že delaš to, 20? 27. 27 let. Zdaj, 21. Nekdo bi se moral v tej zgodbi naveličati, ali ti? Vsako leto znova bobnat skupaj ta koncert, ki je organizacijsko izredno zahteven zalogaj. Ali pa ljudje, da ne bi hodili več. Pa ne gre. Ja, veš kaj, zdaj... Držite tempo. Zdaj, glede na to, da smo že tri razprodane, že radimo, pa še dva tjedna do... Torej se mi zdi, da če duže več od pospraševanja, zanimivo mi zaresam. Ne? Koncerti so razprodani. Muzika se pa več drugače ne prodaja. Ne. To, na nosilcih zvokov. Ne. Od tega namreš živeti. Ne, to je, mislim... Nerad uporabljam besedu strošek, ampak to je radimiš. Mislim, plošča košta, znaš. Investicija. Plošča mora biti, znači, ti poslušaš ploščo, pa video spot mora biti takši kot tu Rolling Stonesu. Mislim, takši, sve, ne, oni, radimiš, zdaj, gledaj, mi smo te film smo posneli za 80.000 evrov, 80. Queeni su posneli njihov autobiografski film za 26 milijonov dolarov, ne. In zdaj, če folk ide, če čovjek ide v kino, mora biti, znaš, tu i dober, ne, ne samo njuf, me radimiš. Yeah. Tako ti moraš parirati in v produkciji, da kako posnameš in In snemanja vse ta so preci draga, ne? Tako to ti leko noto prinesteš edino s koncertami. Ne? Ker prodaš nič, prodaš 10 plošč. Ne? A zdaj zadnji video spod, kaj to da. Vse se da, ja. Vse se da. Eno otroci pojejo. Deca, ja. Kje dobiš to? Kak jih to pripričaš, da se naučijo pet, kaj, to, pa pet pojete skupaj? To so ena... Boljši so kot ti. Ja, itak, zato sem cel. Z njimi sem že imel nek še dobrodenljen nastope. To je ena šola. Aha. To meni šoli zelo dobro vzgajajo, imajo odličnega Emir Jusić dirigenta, ki mali vse te rock komade spevljajo. In večkrat nastopi, to smo zdaj drugič ali tretjič. Ne? In so videli simpatični. Zelo dosti krat si nastopal z mladimi muzikanti, to uživaš tem. Zanimivo je, da te sprejmejo. Da skupaj tvoje komade naštudirate, da si ti k njim priključiš. Ja. Lusno, Siddhartha, recimo, to je tako, legendarno sodelovanje. To se mi zdi, če v bistvu največ, kaj mi muzika meni da, mislim, ne. Dar, muzika sama po sebi je pač muzika, ne, ampak kot sem prej pravil, so stvari okoli muzike, ker niso samo muzika, mogoče malo premalo, ne. Meni je dalo to, ko sem jaz, gled, prišel do Miške Baranja, ne, da Miška Baranja ščeo z menom špilati, radniš, da sta ova dva ščela z menom špilati. Se predstavljaš, oni so špilali v nošoj gostini, da sem jaz bil dojenček, sem čuo skol stejno njivo muziko. In te jaz čez 30 let špilam z njimi, ker oni ščeo z menom špilati, se predstavljaš to čast. In sem jaz te bil najmlajši, ne, zdaj sem jaz v mojem ansambli najstarejši. V mojem bendi malo bogovi imamo zdaj kitarista, no, ki je star 22, me radniš, ne. Kar je pa super, ne to super, radneš. To se meni zdi fajn. To, kar česar v Sloveniji, kar v Sloveniji pogrešam, radneš. Tako imenovano medgeneracijsko sodelovanje. Pogrešam to, kar se dogaja na Irskom. Na Irskom, veš, v soboto ali v petek v pub in noter pijejo pive. 16-letniki in 90-letniki, vsi so noter. Cela ves, radneš, ne? Samo zanimivo je to, ja, Irec, če napravi komad, ki... V sekundi lahko postane svetovni hit. Ja, se to jaz... Ti ne mreš graditi svetovni hit, pa ja, če ne, se buješ. To, pa to jaz pa isto si daj pravim. Mi imamo zdaj v Cankarovom domu, imamo imeli najboljšo irsko pevko, po mojem, Mary Coughlan. In dobro, njej niti to nisem pravo, ker, ali pa sem pa kakšnimi drugimi pravo, Angleži, na vrme, nekaj Angleži so malo bolj. Po Ircih su Angleži hodili, tako da Irci... Irci su prekmurci. Ja, Irci su naši, ne. Ti imam Angležu, Brian, ti... Pa se ti zavedaš, ti kar koli napraviš, radimiš, ali pa sploh vaše folk komade, Irci pa res folk komade, vaše ljudsko pesem mi celi svet spevle. Ker si znaju, ker ste vi pač okupirali celi svet svojim jezikom. Ko imamo mi, kakšne šanse imamo mi proti vam? Nikakve, radimiš. Razen, če se vam spet podlegamo, pa se vam vdinjamo v Ameriki in spet prevajamo svoje komade v amerikanščino, ne? Ajde, kad se zdaj malo potegne v politiko.
Dolga leta se z zelenimi družil, jim pomagal, snemal komade za njih, koncerte delal za njih in tak naprej. Spomnim se, da smo bili v Krapju, pa se z Ačkimi zmenil, ko ti pridejo ta špilat, ja? Pa so prišli ta samo instrumentov, so ne imeli. To se ne spomni. Prehitro si jim posodil instrument. To se ne spomni. Ne spomni. Ne, to se ne spomni. Se pravo je, ti moraš jim dati, daš pridejo špilat, vači, ki je stržijo. To se ne spomni. Ja, ja. Znam, ko smo na gimnaziji špilali. Znaš mi, en zapuščeni mlin na Muri je bil tam, v Krapji. Ja, ja, ja. Prek Muri, na ovoj strani. Na ovoj strani, ja, ja. Ja, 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 ja. Na gimnaziji sem jaz popil z vami. Seveda. Vsi Slovenci veli. Smeje voda. Ovo, rock varianto. Sem manj še sliko. Da smo se drli. Manj hitro. A je ono friško, ja. Aha. No, zdaj so prišli, prej sem rekel, kdo je koga izkoriščal. Ti si iz trdega rockera prišel v etno muziko. In v zadnja leta si bolj v njej, kot pa v roku nazaj, ne? Znaš, zakaj sem jaz? Jaz sem, meni se, kak naj te reče, ne? Zavremo se mi upiralo, razmiš, da se pač v Sloveniji ne pozna te naše, me razmiš, tega našega muzike naše, našega izročila, me razmiš, ne? In te sem imela prav smejo napravila, prav načrt, mislim, sva se zabavila sicer, ampak mislim, sva ga pa napravila, ne? Da treba je to malo prinesti, me radmiš, ne. Mislim, se jaz ne nič proti harmoniki, pa proti vsem tem polkom pa valčku, ne, ampak da bi mi na vsaki veselici, takrat že, pa zdaj ne vem, kak je zdaj pa niti valčku v njega, zdaj pa itak samo južnjaške, ne, da bi na vsej veselici samo poslušali polke ali valčke, pa nemamo mi cimbal, pa violin, pa dobro, radmiš, pa klarineto, ki jih oni nemajo, ne. Tako sem, v bistvu malo strateško, načrtno sem malo šel v to, me radmiš. Gledam, projekt se je posrečil. Se je, definitivno. Se je posrečil. Mislim, tudi moraš znati, kaj sem jaz tudi naletel na izredne negativne odzive, ne, vse posede. Ne. Tako v Ljubljani kot v Prekmori, vse posede, radmiš, na vseh nivojih, ne, od kolegov muzikantov, od etnologov, od muzikologov, od radmiš, kaj pa zdaj to je, to brez veze, ko se pa o to nide, pa nemajo pojma, pa roke se njim trosijo, pa, ne, pa to fušajo, pa to je bilo grozo. Ne. Sam proti konci je Janči resen, že tako bili na špilu, kaj znači že straj bilo. Ja sej, pa što pa leko to ponovo, radmiš, što leko ponovo njegov zvok, nišče, radmiš, kazaj. Mislim, ljudje ne razme, ljudje mislijo, ko mora sve ponovo to je biti, mislim. Ne, a vezek, no, pusti ti note, note leko robot špila, note računalnike špila, radmiš. Se pravi, človek je važen. Mislim, Se Janče videl, kot bi Boga gledal, što je pa tako zgleda kot on. Gregory Peck je tako dobro zgledal, nišče drugi, kot on zvona violino. Gdje imaš to? Ne? No, zdaj sem še ne pravil. Da boš, kako dolgo misliš strajati, dokler te ne spodijo? To je ena izmed, to je neprijetna varianta tega. Ko bi ljudje rekli, bu, Pa saj te počasi vredno ugašaš, ne? Mislim, pa pač manjše imaš, pa to. Ja, ja, meni ljudje pride na koncert. Sveda, pa. Po moja to čisto naravno, radmiš. Pa pač nemoš zdaj, gledaj, jaz bi, če bi šel, bi šel v Stožice, ne. Me si nagočavljajo itak, ne. Vem bi napunili Stožice, verjetno ljudi, ne. Pa niti nešče, jaz nešče prek iti prek sebe, meni ne za to, ko zdaj čim več. Tam, kar je ena predstava, kaj, koliko ljudi? Ne, 1300, kaj došlo. 1300? Ja, došlo, ne. Ne bi dao cikdar cilj bil, ko bi zdaj povečeval, razmiš. Kaj te, kako ti moraš povečuvljati publiko, moraš skozi malo kriterije prilagajati publiki, radmiš, ne? Skozi moraš malo cukrati, malo po cukra zraven davati, kada je malo bolj sem všeč, radmiš, ne? In jaz sem zadovoljen, ko mi nič ne, mislim, mi špilamo muziku, ki je nam všeč in kljub temu imamo toliko publike. In publiko mi to spoštujemo, jo cenimo, radmiš, ne? Ker imaš ti muskontare, ki dobro poznani sem z njimi špilal in obstajajo po celom sveti, ki bi znali napraviti perfektno muziko, ne vem kakšno, zahtevno, in si mislijo, publika je glupa, da, mi napraviti cigo, migo, to da se bolje vdavilo, radmiš. In tako še podcenjujejo publiko, me radmiš, ne. Tako je, pač, če da malo menja, da pa malo menja, pa opak za 3-4 mosije, leko z gitarov ga je špilo, ne. Kdo delaš? Kdo pišeš? Kdo si pišeš? Ne pojma, kdo. Noči, po dnevi. Ja, zdaj si v bistvu mladi, mislim, mlado deco imaš, moraš jih razvažati. Ja, zdaj so že malo veliko. Črno se že samo vozi, ne? Zdaj so že malo veliko. Ja. Ja. Najmenjša edina, ne? Mala, ja. Mala ne, ja. Ampak dobro, mala je tudi zdaj gimnazija, ne? Ja. Ne, veš, ako to, komad, včas nosiš komad vse v 3-4 mesece, pa noci na papiri takši, pa... Kako je zdaj naj z košarkov, kako dole če prišel? Jezus, neš vero, naj v Ameriki špila košarko zdaj. V Ameriki? Ja, naj je bil Dončiću partner, njega stavljane može predaša.
Ne, ne študira. On je šel na neke pripravljalne, če nekaj, če bi štipendijo dobil, neko štipendijo. Za košarko? So zriktali, ja. Mm-hmm. In kad ja znam, za pol leta, mislim. Ampak špila, fajn, špila tam vidi, kako je to, da gagaš, da ono hranu ješ, kako je to, znaš, to je zdaj malo mm-hmm. na realna tla postavljene, kar se mi zdi vredi, ne. Dončić je novo. Dončić je pobitače. Samo naj, moj sin je pravo, da su on bili pri Olimpiji. Oča, on bo najboljši pri Olimpiji, najboljši bo v kerem kurje klub, v rupskem klubu i najboljši v NBA. On je, mlajši od Naja, ne? Malo, ja. Pa je poleta, ja. On je par generacij naprej ja. Ih je bil. Ja. Zanimivo je, da je ta Rut Dupre, kad ti su tu knjigu napisala, ne? Mm-hmm. On je meni prinesla knjigu Kapo Dallas. In je sadao sin je to Kapo Dallas, in je Dončić ga prosto činje mi dan, je najdao Dončić to Kapo in zove Dončić v Dallas. A to je kao Novicki njim je bil zgled, ali? Ne, nije bilo Novicki. Ne, ampak sada je s njim pač pila, okej. Okay. Mislim, da su sina Lebrona kapali, znaš. Ja, i tak. Ja. Kakšen novi projekt pripravljaš, razen toga što mi od decembra, pa te žira sprodanje koncerta? Ma ne, kapav, jaz niti nemam glito, kad bi imel kakšne prve duge radmišne črte naprej. Ne. Mislim, zdaj imam že neke pesmi. Česki si imel 200 koncertov na leto, kako pa zdaj kaj? Zdaj imam 80, 100. Leto svoje napravili. Ja, več, kad ne dan se mi več vse posediti. Ne, danes, kad še zdaj, zajedno se naprimer nekaj špilal, ne. Ven, šel ven lokal, radmiš, ne. Ne vem zdaj pravo gega, da ne ni zdal. Ne. In pred par dnevi, ne. Jaz se tam si že bil, pa to okej, okay, sem bil vred in ta, ne. Prijen jaz ta in je veni, radmiš, ne. Vse tle si že bil. Sve sem tle že bil, sem bilo noter, ne. Jo, to imamo pa že 3 leta, imamo že veni, ne. Veni pa 200 pinje me, radmiš, ne. S čim pravti, sijar da priješ nekaj špilati je situacija, ki te počaka in te preseneti in si misliš, če bi to zelo ne bi šel, ne. Tako zdaj ne idem pa, če se posedi, radmiš, ne. Včaj sem pa šel. Ja. Ti nimaš plače, ti moraš sproti. Ne, moraš sproti. Ide, naš, tu ne možeš sigurno plače. Znači, da sem jaz, da me je klop sekal, ne. Samo meningitis te dio, ti si tam 6 mesecev doma in čao in radneš. Dobiš neko, mislim, tisto, enok menja kot tisto, ko plačuješ za socialno si sam, ne. Mm-hmm. Tako da je diskantno naš, mislim, jaz zgibim glas, dio, vse, ne. Kaj pa te iz variante, SASAS, pa to je to? Ti imaš vendarlik, ti si 18 CD-jev izdal. Ja, SASAS nekaj je. Če ti čemo za večina komadov, ki jih imaš, ja. Če jih greva za eno štiva, so vse hiti ja. Bili, ogromno ja. Predvajani. Je to je, ena je. Garancija? Nekaj je. Mislim, za, če te fejs vrtijo, te je, ne? Ja. Če te fejs vrtijo, znaš. Vse tebe vrtijo. Koga bolj vrtijo v Sloveniji? Ne, zdaj, še to sem, ti resničnostni šovi, ali kako se že temu pravi to, Slovenija ima talent, pa to. Izstreli zmeraj enega, ki je pol leta zvezda, potem pozabimo na njega, ker nič nima vsebine od zadaj. Kako ti na to gledaš? Jaz ne vem to gledati. Ko si ti začel pravzaprav, da si ti na televizijo prišel, si že moral biti doktor muzike. Jaz ne vem to gledati, to se mi zdi prav zloraba, mislim. Kako ovi tam je očejo in to. In, mislim, skoz se nekše soze čakajo. Kako bi ti resen? Dobro, zdaj... Mene so vabili v te žirije že davno. Ne, postavi se v tisto kožo, ko si mladi dečko, pa ti povejo, zdaj pa pridi, pa boš tam 4. In z užitkom te skenslejo, ne? On, ja. In te pol države, mislim, groza, meni se to zdi... Sem prav žalosten na to. Nespoštljivo, da. Mislim, grozljivo je. Ja. Deca, poleg tega, da niso glih veliki feni tvoji, kar sem nekaj prebral, ampak drugače z muziko pa se niti eden resno ne bavi. Načka, najdaj mali bil je špilal, te je na košarko prišel, to je totalno prekino. Črna je nastopala enkrat s tobo, ne? Edina je nastopala. Ali Edina? Edina je flotu špilala, eno pa ne je ščela, kaj ne, da sem prav, gledaj, skrpani smo nok nastopali v Sankarni, sem rekel, veš, kaj, kakšen ensambel je to bil nekoč. Ja, kaj mene vidi ga? Sem prav, dojno, vidi flotu špilala, tam prišel je čas in je te šla, ne? Čarna pa, ja, čarna pa klavir, pa kitaro, daj, pa violino, jaz sem jo nekšel pri njeni cigana eno violino kipo, pa saksofon je že špila svašta, ne? Ampak nešče pa zdaj, kaj bi oni gliste, mislim, nešče jo špilite za nikogo, za sebe je radniš. Za sebe, niti z menov, ne, niti. Tako, on je resen za sebe. Koliko knjig si napisal?
Izdal. Izdal, ne, no, jedno 4-5. Tu zdaj vidim to knjigo o Beltinski, povijestu Beltinske bande. 4-5 je, že? Zdaj sam zadnji, pred poleta sam eno. Ja, to su te vprašali enkrat. Kako ih bereš? Tiste ki so u glazbene... Ne, tiste ne, tiste nemre. Tiste poješ. Tiste nemre, što pa si v ritmi nota nemre. Ja. Četiri tiste ki su ne glazbene. Zdaj imam v nedelu na knjižnom sejmu in predstavite v te nove in tam bom bral tiste, ki jih ne spevljam. Kaj je ta nova? Za karta Nura. To je pa ta zgodba o Vrji, ki je moj oče v Primoriču v Ivone, ki odkvipil, ko ga je njegov oče za karto v to Vrjo vlastnoj gostini v Beltince. Ko je prinesel soške fronte. Moričov oče ali... Moričov oče je. Je za karto. Ja. Oče je pod Moriča kvipo. Zgodba nora. Ne? In soške fronte. Artilerija kampanja piše gor. Prinesel soške fronte in te za karto vlastnoj gostini si predstavljaš. Ja. Gje pa boš. Ne, sve, ampak zgodba pa je opasna, ne? Ja. Vladek, dobro premijero filma. Hvala. Ti želim čim več gledalcev. Se vidimo. Pa lep koncert. Predstavlja. Ja, pa lep koncert v Hvala. Cankarju. Pa potem naslednje leto spet lep koncert v Cankarju. Dobro, ja. Pa naslednje. Pa i šire, kot bi rekel Maršan. Pa i šire, evo. Hvala lepo okay, za ta pogovor.